Začenjam torej pri sebi, pri Evi Gračanin, pri svojih privilegijih. Sem bela, cis-spolna, heteroseksualna ženska, ki je povrhu še zaposlena. Navdih za govor sem poiskala pri svojem delu na področju transspolnosti in pri kampanji, ki jo je ob 8. marcu izvedla krovna evropska organizacija za tematike transspolnosti Transgender Europe. Gibanja za pravice žensk in gibanja za pravice transspolnih oseb se lahko skupaj zauzemamo za dostojna življenja žensk in transspolnih oseb, predvsem transspolnih žensk. Zagovarjanje pravic transspolnih oseb namreč ne izbriše specifičnih izkušenj žensk in našega boja za dostojno človeka vredno življenje. Gibanja za pravice žensk in gibanja za pravice transspolnih oseb se namreč bojujejo proti isti ideologiji, patriarhatu, ki v spregi z neoliberalnim kapitalizmom dela to, kar vidimo vsak dan. Osebe v obeh gibanjih se upiramo in preoprašujemo norme in vnaprej določene oziroma usiljene spolne vloge. Transspolne osebe in ženske imamo z diskriminacijo in nasiljem raznolike izkušnje, saj te temeljijo na naših večplastnih identitetah, ki se med seboj dopolnjujejo, prikrivajo, približujejo, oddaljujejo in hkrati ustvarjajo edinstvenosti, ki jih zagovornice, zagovorniki patriarhata vidijo kot grožnjo ustaljenemu redu stvari. Redu, kjer so dostojno življenje in pravice samoumevne le za peščico običajno belih, cis-spolnih, heteroseksualnih moških srednjih let iz višjega srednjega razreda na pozicijah moči. Hkrati ta ista ideologija od transspolnih oseb zahteva, da še bolj rigorozno kot cis-spolne osebe upoštevajo spolne stereotipe. Vsem skupaj, ženskam in transspolnim osebam, pa to siljenje v stereotipe omejuje raziskovanje lastnih raznolikih želja in raznolikih vsakodnevnih življenjskih praks. TGEU poroča, da je vsaka tretja ženska in 34% transspolnih oseb v Evropski uniji žrtev nasilja. Transspolne ženske so kaznovane, ker so ženske, medtem ko so transspolni moški bolj pogosto žrtve nasilja v družini in spolnega nasilja. Vsem pa nam je skupen nenehen nadzor nad našimi telesi in omejevanje naših reproduktivnih pravic. Transspolne osebe in ženske se zaletavamo v stekleni strop, ki nam preprečuje napredovanje v izobraževanju in na delovnem mestu. Srečujemo se z oteževanjem dostopa do javnih, zdravstvenih in socialnih storitev. Naš spol je problematiziran, naše znanje in izkušnje pa spregledane. Samo za ilustracijo. Urna postavka za transspolne ženske po razkritju se v povprečju zniža za 20%. Svetovna zdravstvena organizacija transspolnim osebam zaradi spolne identitete pripisuje diagnozo duševne motnje. Podobno kot sta bili histerija in homoseksualnost priročni diagnozi za patologizacijo in nadzor nad ženskami oziroma sta v sodobni različici še vedno. Zagovarjanje pravic transspolnih oseb torej ne izbriše specifičnih izkušenj žensk in našega boja za dostojno življenje. Boj za enakost transspolnih oseb ne ogroža pravic žensk. Skupno zauzemanje za dostojno življenje je po mojem mnenju možno. Začnemo lahko tako, da konsistentno govorimo o spolih množini in dvojini, da sprejemamo dejstvo, da so transspolne ženske ženske, da sprejmemo dejstvo, da ne obstajajo ženska in moška telesa, ampak telesa z različnimi potrebami in različnimi stopnjami družbenega nadzora. Da se zavemo svojih privilegijev, vsaka izmed nas ima vse kakšnega v nekem kontekstu, in jih skušamo uporabiti za zagotavljanje dostojnega življenja vseh, tudi transspolnih oseb, v kontekstu 8. marca, predvsem transspolnih žensk. Hvala.